Poroka je svečan obred, simbol ljubezenske združitve moškega in ženske. Poroka je najlepši dan v življenju dveh ljudi. Nevesta blesti, žari in je srečna. Srečna v svoji čudoviti poročni obleki, ki je za njo zelo pomembna. In kaj bi si še lahko želela več kot sanjsko obleko? Trendi poročnih oblek so vsako leto različni. Predstavljamo enega od najbolj priljubljenih. To je čudovita sanjska obleka, že iz povsem nove kolekcije za leto 2020. Ja, trenutno so zelo trend boho obleke, to pomeni pač te čipke, bolj tako padajoči materiali, res mehke tkanine, ponovat se dajo pa še kakšni venčki gor na glavo. Želje nevest so različne, stili so drugačni in za vsako željo in vsako čudovito mladenko se najde obleka, ki popolnoma ustreza in ji je všeč. Mi vedno pač nevestam rečemo, poslušajte same sebe, ne spremstva, ker če bojo same sebe všeč, pač pol bojo všeč tudi vsem na poroki. Prav to je najbolj pomembno, poudarja Janina Perko. Da je nevesta v izbrani obleki všeč sama sebi. Zato vam v sanjski obleki svetujejo, vas pomirijo, vam pokažejo, kaj vam ustreza, glede na vaš stil, želje in postavo. Mi vedno nevestam svetujemo, da si pač prej pogledajo spletno stran, zberejo mogoče dve, tri oblekce, ki so jim po slikcah všeč in pol v salonu, ko pridajo, s tistimi začnemo, mogoče je pač lahko že prva, druga ali tretja obleka, včasih se pa konča čist pri tretjem stilu. Trendi 2020 napovedujejo tudi povsem drugačen stil od prejšnjega. To je tudi ena iz novih oblek iz 2020 prenovja z kolekcije, to je pa obleka pač tako, kot ste že vi rekli, čist popolno nasprotje tega boho stila. Princeska sta obleka, velik bleščic v izrezi tanke naramnice. To so mogoče tudi glavni trendi sezone 2020. Zelo priljubljene že leta ostajajo obleke, tako imenovane morske deklice. Ja, tudi morske deklice so ene izmed stilov, za kjer se neveste zelo odločajo. Tale je iz kolekcije Rosa Clara Couture, čipka sta, mečkam bolj prosojni materiali. Bleščice in pa tudi ne povsem bela barva. Zdaj tudi mogoče oblekce večinoma niso cele bele, ampak imajo bolj te bežkaste, roskaste podloge. Krasnih oblek je veliko, čim bolj pa se skušajo prilagoditi vam in vas razveseliti na najlepši dan vašega življenja. Kakor je pomembna nevestina obleka, je tudi ženinova. Za ženino je pomembno, da je obleka narejena po meri, da je 100% naravnih materialov, govorimo 100% volna, potem zraven še lan, bombaž, zato da obleka diha. Tukaj lahko obleke kupite ali si jih izposodite. Na svoji poroki je sanjsko obleko nosila tudi prelesna Tjaša Hrovat, ki je v sodni da izrekla nekoč ognjenemu Urošu Steklasa. Tukaj so se oglasile tudi že mnoge druge slovenske zvezdnice, ki jim ni vseeno, kaj oblečejo. V prodajalno in izposojevalnico oblačil ter dodatkov sanjska obleka se morate podati v Kamnik. Naj bo to dan, ki se ga boste zapomnili za celo življenje, v obleki, v kateri boste zablesteli in izžarevali popolno srečo.